Živijo, a ste ok in dobrodošli na kanalu Gamer Franci. V zadnji gora daril, ki sem jo dobil za rojsten dan. In zraven je tudi tole. Galarian Zapdos box. Ok, pa fejmo. Promo karta. Ne fake. Koda. In da vidimo, kaj imamo. Imamo 1, 2, 3, 4 Crown Zenith paketke. Pa imamo odpreta prvega. Vidim nekaj. Nekaj je v tem paketku. 2, 3, 4. Energija. Ta. Zero ura VMAX in domisel. Gallery. Wow. Zdaj imamo 3 karte dobre. In sem odprl šele en paketek. Moj bog, to je ful dobro. Koda. Jo, lahko poskenirate, če hočete. Ja, spet je nekaj. Zero ura VMAX! Altart! In še Wailord. Not hollow. Moj bog. Zdaj imam že 4 dobre karte. In sem odprl šele 2 paketka. Moj bog. To je ful dobro. Še ena koda. V vsakem paketku je koda, če ne veste. Ja, videl sem. Nekaj sem definitivno videl. Ne, nisem. Ampak privide. Oprostite. Ok, zdaj pa ta zadnji paketek. Ali bom dobil kaj klele noter? Upam, da. Koda. Ja, vidim nekaj. Dvojni sandvič! Šen! Wow! Za Magenta, Vistar, pa Chillest. Moj bog! Koliko imam jaz dobrih? 1, 2, 3, 4, 5, 6 iz 4 paketkov z eno promo. Moj bog. No, zdaj imamo pa že kar dolg video, veliko dobrih kart in lepo se imejte, pa če hočete imeti lak s tem vsem tam, stisnite like, pa šerajte ta video. Čau!